sagen. Izvolite, kakšne so zadnje informacije glede okužbe s koronavirusom v Sloveniji? Ja, kot je znano, se je pacijent okužil, ko je bil na poti iz Maroka, zdaj je tudi v izolaciji, tudi zdravnica, ki ga je pregledala, je tudi v izolaciji, skratka sprejeti so ukrepi. Jaz bi na tem mestu se tudi zahvalil zdravstvenim delavcem za dobro ukrepanje. Zdaj smo tudi v procesu, da ugotovimo, kdo je bil v stiku s tem obolelim, da se ugotovi, če je še kdo. Potem bomo pa naprej ukrepali po tistih protokolih, ki jih imamo. Namreč znano je, da je ta pacijent, ki je prišel, da je šel k svojemu zdravniku in potem bil napoten. Seveda pa ne drži vse tisto, kar so govorili, da so ga vozili ne vem kako in kar nekateri mediji že širijo lažne novice. Bil je prepeljan z rešilcem, bil je pregledan, skratka vse tako, kot zahtevajo ti protokoli. Gospod Čarec, kaj pa kakšne podrobnosti, iz kje je gospod doma z leta zdaj približno, vemo, vsaj od neka groba ocena, s koliko ljudmi je bil v stiku, glede na to, da gre očitno že za par dni bolanega gospoda? Ja, se pravim, zdaj se to vse ugotavlja, več podrobnosti ve minister, tako da vsi. Trenutno epidemiologi sestavljajo seznam oseb, ki so bile v kontaktu z obolelim. Obolel je bil podrobno zaslišan, kje se je gibal in s kom je bil v kontaktu, tako da bodo skladno z temi informacijami, ki jih imajo, pripravljajo sedaj seznam visokorizičnih in pa nizkorizičnih kontaktov. Vsem tem osebam bodo in so že odzeti brisi, tako da čakamo tudi rezultate testiranj. Bo pa več podatkov, bodo imeli epidemiologi okrog 11. ure na sedežu vlade, kjer bo na sedežu UKOM-a tudi podana izjava. Koliko veste, morda z katere regije prihaja? Morda z katere regije prihaja? Kaj več, kot smo včeraj povedali, zaradi zagotavljanja osebnih podatkov ne moremo povedati, lahko povem samo, kar je že znano, torej, da je gospod star okrog 60 let, je slovenski državljan. Včeraj so se širile po socialnih omrežjih tudi dezinformacije, da gre za migranta iz Afrike, kar ne drži, tako da gospod je v izolaciji, torej je na infekcijski kliniki Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani. Torej, dogodek, ki se je včeraj zgodil, se je pravzaprav je bil pričakovan, zdravstveni sistem se je vse zadnje dni in tedne na to pripravljal, tako da je pripravljen na to situacijo, v kateri smo trenutno. Še enkrat bi poudaril, da ni nobenih razlogov za paniko, imamo eno potrjeno okužbo, verjetno bo še kakšna v naslednjih dneh, glede na stike, ki jih je gospod imel, vendar smo pripravljeni in trenutno delujemo skladno z protokoli. Ali imate že podatek, pred koliko dnevi je prišel v Slovenijo? Gospod je že nekaj dni v Sloveniji, ta trenutek še natančno ne vem. Epidemiologi bodo, kot sem že povedal, ob 11. uri tudi podali bolj natančne informacije, kako dolgo je v Sloveniji in za koliko ljudmi je bil v stiku. Kot je pa že tudi predsednik vlade povedal, je pa tudi zdravnica, ki je bila včeraj v stiku, torej osebna zdravnica, ki je bila včeraj v stiku z pacijentom, tudi v izolaciji ne bi odzet bris, nimamo pa še podatka, ali je okužen ali ne. Torej drži, da je samo prišel, da ni prej poklical, kot so navodila, ne? Res je, v tem primeru je pacijent prišel v zdravstveni dom, vendar je takoj, ko je bilo ugotovljeno, da kaže vidne znake, je bil z reševalnim vozilom prepeljan na infekcijsko kliniko v Ljubljano. Ampak to pomeni, da teh ukrepov, katerih mediji tako veliko poročamo zadnje dni, v bistvu ni upošteval, ne? Seveda jih v tem primeru ni, zato bi tukaj še izkoristil priložnost in še enkrat pozval slovensko javnost in pa prebivalce, da v kolikor bodo pri sebi zaznali kakšnekoli znake, o katerih tudi pišemo in opozarjamo, da najprej pokličajo svojega osebnega zdravnika in potem sledijo s navodilom osebnega zdravnika, ki jih bo napotil na eno izmed 16 vstopnih točk, kjer se odzemajo brisi in je vse pripravljeno tudi za izolacijo in tudi vse varnostne norme, ki so potrebne.
Koliko pa je bilo do zdaj odvzetih brisov, glede na to, da ste dejali, da ste že odkrili nekaj oseb, s katerimi se je gospod bil v stiku? Se pravim, ta trenutek ne vem, koliko brisov je bilo odvzetih in koliko testov je končanih, tako da več bodo čez eno uro povedali epidemiologi. Tudi tega še ne morete povedati, kje se je gospod dejansko gibal? Iskreno rečeno, ta trenutek še ne vem. Podatki se zbirajo, gospod je bil, z njimi bil upravljen razgovor, tako da so se zbrali vse informacije in sedaj se ta seznam tudi sestavlja. Prišel je pa v zdravstveno ustanovo najprej v Ljubljani. Res je, prišel je v zdravstveni dom, se pravi k svojemu osebnemu zdravniku, to je bil prvi kontakt z zdravstvenim sistemom. Kateri zdravstveni dom? To vam ta trenutek še ne morem povedati. Mogoče sem še to, gospod Čarec, nekako tudi po socialnih omrežjih se širi še ena skoraj malce neverjetna teorija. To sem hotel, in sicer, da je novi virus čakal na novo vlado. Ravno to sem hotel še dodati v vsem tem, da to, kar nekateri širijo po socialnih omrežjih, da smo to skrivali, da smo prikrivali, to nikakor ne drži. To je spet ena neumnost tistih politikantov, ki pač izkoristijo vsako priložnost za to, da zganjajo svojo politiko. Mi smo takoj, ko smo bili obveščeni, klical me je minister včeraj zvečer, se pravi, on je zvedel ob 20:45 približno tam nekje, potem me je takoj poklical, takoj smo začeli ukrepati in zagotovo ne bi imeli mi nobene koristi od tega, če bi to skrivali. Jaz sem že večkrat povedal, poudaril, da je samo še vprašanje časa, kdaj bo virus prišel v Slovenijo, kar je normalno, se Slovenija ni nek izoliran otok na tem svetu in zdaj je pač do te prve okužbe tudi prišlo in delamo naprej po tem protokolu. Da bi se pa igrali s takimi stvarmi, z zdravjem državljank in državljanov in prikrivali to vrstne stvari, to pa mislim, da ne bi imelo nobenega smisla, ker mi pač nismo sovjetsko vodstvo leta 86, ko se je prikrival Černobil. Mislim, da so takšne insinuacije popolnoma nepotrebne, gre za lažne novice. Prihajajo pa te lažne novice seveda iz političnih sfer dobro znanih. Bi pa rekel, da toliko panike, kolikor si je bojo ustvarili, toliko je bodo morali tudi reševati kot vlada. Zato previdno s temi zadevami, tudi današnja seja priča o tem, da seveda zdaj nekateri iz dosedanje opozicije pač pljuvajo po meni, po vladi, po ministru, kako nismo nič naredili, ampak bi povedal, da že čez teden dni bodo prevzeli vajeti in bodo vse te probleme morali reševati in tudi mi bomo seveda budno spremljali, tako kot državljanke in državljani, ali se to res izvaja ali ne. Tako da ustvarjanje panike s tem delajo težave samo sebi, ne meni. Jaz sem svoje povedal, mi smo, dokler nova vlada ne prevzame, bomo razmere reševali, kar se tiče koronavirusa, s polno močjo. Ko bo prevzela nova vlada, bo reševala ona. Še enkrat pa poudarjam, očitati, da skrivaš virus, je pa sprevrženo in to največ pove o tistih, ki to širijo. Gospod Šarec, zakaj vlada, ki upravlja le še tekoče posle, objavlja toliko razpisov, 80 naj bi jih bilo, za zelo kratkim rokom prijave? To ni povezano z menjavo vlade, tukaj gre za predsedovanje, ki je projekt nacionalnega pomena in nima nobene zveze, katera vlada bo predsedovanje izvajala, namreč to je bilo že pripravljeno in samo teče po tistih, na predlog tistih, ki vodijo priprave na predsedovanje in tukaj ne gre za zaposlitve v klasičnem smislu, gre za zaposlitve za predsedovanje in to že poteka sedaj, zato ker je treba te ljudi tudi usposobiti potem, ne glede na to, da je predsedovanje leta 2021 in ni povezano. Tukaj je bil najprej objavljen javni poziv in šele potem to pač poteka po dveh stopnjah in s tem je za državo dobro, da dobi tudi dobre kadre, tukaj ni zaposlovanja od
znotraj in tako naprej in političnega, gre za projekt predsedovanja in smo že v zamudi. Mi smo že tako, ko smo prišli na vlado, bili v zamudi in projekte treba pripraviti, sicer nas bo kot državo ujelo nepripravljene in tukaj tudi ni razlogov za kakršnokoli odlašanje. Tako da predsedovanje smo si zadali kot nacionalni projekt, ne glede, kdo je predsednik vlade, katera vlada je, kajti predsedovanje mora Slovenija izpeljati dobro in verjamem, da ga tudi bo, ne glede na menjavo vlade in to zaposlovanje nima tega predznaka, kot ga skušajo zdaj prikazati, da mi to zdaj nekaj na hitro zaposlujemo, ko odhajamo, nikako ne. Se tako zelo mudi, da je rok prijave samo 3 do 5 dni? No, rokov nisem določal sam, roke so določili tisti, ki so zadolženi za to in določili so takšne roke. Zdaj moje navodilo je bilo že na začetku mandata, da je treba vse pripraviti za predsedovanje, za same roke pa težko sodim, zakaj so določeni takšni. Je pa res, kot sem rekel, da je bil že objavljen javni poziv prej in mi smo, mislim, da dobili nekih precejšnje število, mislim, da 800 celo ljudi, ki je kazalo interes za delo na predsedovanju in tukaj gre za zaposlovanje na vseh ministrstvih. Gre tudi za ljudi na stalnem predstavništvu v Bruslju. Namreč, zakaj pa moramo izvesti to tako? Izvesti je treba zato, ker se je po prejšnjem predsedovanju služba, ki je upravljala to, se je razformirala in dejansko mi danes nimamo te službe postavljene in zaradi tega moramo tudi kadre postaviti na novo in sploh vzpostaviti sistem. Zato smo tudi šli v iskanje novih kadrov, ki niso neki odsluženi strankarski kadri, ampak gre za kadre, ki se jih dejansko potrebuje, tako da tukaj ni nobenih takšnih in drugačnih predznak. Ampak zakaj pa tega ne prepustite preprosto novi vladi, ki bo tudi izpeljevala predsedovanje, glede na to, da naj bi jo dobili že sredi meseca? Ja, zato, ker je proces prijav in tega že tekel oziroma tudi povpraševanja in glede na to, da to ni politično povezano, ni povezano s tem, ampak je to projekt, ki je vseslovenski projekt in zaradi tega, ker smo tudi določili, da mora projekt teči naprej, zato to teče. To je v bistvu čisto tehnični postopek. Tukaj ne gre za kakšno politično kadrovanje. Kako pa komentirate, ko smo že pri kadrih, v bistvu kadre, ki prevzema pač nove funkcije, danes bo imenovan predsednik državnega zbora, znana so že ministerska imena. Vaša stranka ga ne bo podprla, ne češto? Kakršne so izbrali, s takšnimi bodo delali. A mogoče glede koronavirusa razmišljate o tem, da bi sklicali svet za nacionalno varnost? Ja, tudi to smo že razmišljali. Zaenkrat moramo videti situacijo. Ali bo to potrebno? Zaenkrat to ni potrebno, ker procesi že tečejo. Mi smo že imenovali delovno skupino, jo dvignili na nivo državnih sekretarjev, tako da v bistvu zaenkrat te potrebe ni. Bi pa seveda glede na to, da je samo še približno teden dni do nove vlade, je še dovolj časa, da tudi nova vlada, potem oziroma novi predsednik vlade skliče svet za nacionalno varnost. Če se bo pa pokazala potreba, če se bodo zadeve tako spremenile, da bo potreba, potem bomo pa seveda to upravili že mi. Ampak zaenkrat delovna skupina, koordinacija in to teče, pripravljena je tudi civilna zaščita, da v trenutku, ko bo to potrebno, stopi v akcijo in tudi vse druge ustanove v sistemu zaščite in reševanja. Hvala lepa. Hvala. Politično povezano, ni povezano s tem, ampak je to projekt, ki je vseslovenski projekt
In zaradi tega, ker smo tudi določili, da mora projekt teči naprej, zato to teče. To je v bistvu čisto tehnični postopek. Tukaj ne gre za kakšno politično kadrovanje. Kako pa komentirate, ko smo že pri kadrih, v bistvu kadre, ki prevzema pač nove funkcije, danes ga imenovan predsednik državnega zbora, znana so že ministerska imena. Vaša stranka ga ne bo podprla, ne češ? Kakršne so izbrali, s takšnimi bodo delali. A mogoče glede koronavirusa razmišljate o tem, da bi sklicali svet za nacionalno varnost? Ja, tudi to smo že razmišljali, zaenkrat moramo videti situacijo, ali bo to potrebno, zaenkrat to ni potrebno, ker procesi že tečejo, mi smo že imenovali delovno skupino, jo dvignili na nivo državnih sekretarjev, tako da v bistvu zaenkrat te potrebe ni. Bi pa seveda glede na to, da je samo še približno teden dni do nove vlade, je še dovolj časa, da tudi nova vlada, potem oziroma novi predsednik vlade skliče svet za nacionalno varnost. Če se bo pa pokazala potreba, če se bodo zadeve tako spremenile, da bo potreba, potem bomo pa seveda to upravili že mi. Ampak zaenkrat delovna skupina, koordinacija in to teče, pripravljena je tudi civilna zaščita, da v trenutku, ko bo to potrebno, stopi v akcijo, in tudi vse druge ustanove v sistemu zaščite in reševanja. Hvala lepa. Hvala.